Nu, kas svaigā pustaulā, pa kāds, a? Svaigā pustaulā, svaigā, svaigā pustaulā. Liep trīs, a? Jā, liep. Še liepš, vien ir galvās nik. Ej, Nikēj, a? Naš mojster, a? Je hudič, a? Ver bil ga točno je na križ, a? Čekaj, od miga nisva bila od muh. Je trt koskala. Ja. Pusti skico. Važan je... Nautih je... Nautih, a? Ki v srcu ne ti strast, da lušči z dledom vsako plavo. Daj, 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 no, daj. Življenje je vodilo. E, poglej našega zveličarja. Čudan je te kraj. Hudičev kraj. Pozabljen od Boga. Glej, kaj sam gleda ta zveličar, a? Ja, viš kaj, jaz mislim, da bi bila dan danes usoda soda tega reveža popolnoma identično. Mami, kako te lahko zebe v podplate, če pa nimaš nok? Ja, a sem jaz brez nok, ali ti? Ti. Ja, no ja, bom pa ja vedela, kdaj me zebe. Prosti. Pa ne bodi grob, slišiš? Si to smrkljo, si pa kar lepo izbij iz glave. Nikamor ne boš šel. Si me slišal? Slišal. Peli me v tot. Ti ostaneš tu. Zavedno. Hrani vse besede. Besede, mami. Besede. V začetku je bila beseda in beseda je bila v Bogu in beseda je bila Bog. Ta je bila v začetku pri Bogu. Vse je nastalo po njej in brez nje ni nastalo nič, kar je nastalo. V njej je bilo življenje in življenje je bilo luč ljudi. In luč svetil temi, a tema je ne sprejela. Da nisva zašla v tej temi. Res temno je kot v grobu. Pa luna luč se za oblak je skrila. Ne, brez luči ne bova nič naredila. Ja, pa kaj? Bova si pa malce odpočila. Bot ni bila od muh, eh? Ja, res. Muhasto se pot je vila. Še dobro, da se ostale živa. Ej.
Ej, Barbi, dej, pogledaj, tam imamo še tistih 8 natur, ne jih farbat. Noge so njihove, zavarovanje je pa naše. Ja, tako. Na škofija. Pa ne, Barbi, lepo te prosim, ne na škofije. Na škofija, razumeš? Se ti opravičujem, Lejlovica, se ti opravičujem, Barbi, čau, čau. Letim. Tu pa nastopi problem. A, kak problem, tebe? Pa težko. En druzga na križ prbijeva. Kaj pa je še nekriva, ha? Svoje smrti ne smela sama biti kriva. O, pa sva spet najebala. Kristusa za vajenca. Njega pa kar primer upustim. Njega? Ja. Zakaj? Tukaj. Že dolgo ni več Boga. Kje pa je? Tu ga ni. Je mar pozabljen od ljudi. Vsakam je od njih. Vsakdo s sabo nosi križ. Pa Kristus v njih živi. Ne. Vsi so živi Kristusi. Vsak po svoje tu trpi. Res, menoj? Izbire ni. Za sveti križ. Za sveto kri. Se skrijam med ljudi. Kmen za vajenc. Iz Kristusa vredeža. Delo iz bistri duha. Pa čude se bova delala! Kaj pa ne že spet. Z Bogom, sveti duh. Težko prislužanje tesarski kruh. Ej, kako tiho je tu? Tišina vsa pobeljena. Ampak zime nič, a? Nikjer nikogar. Ej, kje sva to? Poglej, vidiš nebo? Ujebeti, vidim vse in vidim nič. Jaz prav tako. Grem lahko na vse strani. In te ni. Pa zopet si. Ej.